Naša šola je dobila celo to čas, da smo postali ambasadorji Evropskega tedna mobilnosti in od 16. oziroma že kar od 15. septembra pa vse do 22. septembra pripravljamo kar en takšen nabor aktivnosti v povezavi z varnostjo na cesti, v povezavi s kolesarjenjem. In danes smo že imeli v bistvu poligon za učence, ki opravljajo kolesarski izpit. Ogledali so si tudi šolske poti. Potem sta nas obiskala policist in predsednik lokalne SPV, opravljamo kolesarski servis, ob enih pa gremo tudi na kolesarski izlet po naši lokalni jabolčni poti. Sicer pa se tekom tedna dogajajo še druge zanimive stvari, recimo imeli bomo prvo pomoč za kolesarje, pripravljali bomo kolesarsko malico za naše kolesarje, naredili bomo eno anketo, kviz o kolesarjenju, tako da polno nekih aktivnosti v povezavi s tem.